Končnih bilanc sicer še ni, pravi izvršni direktor Uroš Rosa. Ampak zaenkrat je bilo po planu, vse je speljano, celo nekaj nad planom je dobiček, tako da mislim, da je bilo bolj kot uspešno. Minuli dve leti sta sicer bili zaradi selitve proizvodnje iz Ivančne Gorice v Črnomelj zelo zahtevni in naporni. Kompleksno je bilo seliti proizvodnjo, med selitvijo proizvajati izdelke, tako da mi si nismo mogli privoščiti, da bi pa za 2 mesece, 3 mesece ustavili proizvodnjo pa vse v miru preselili, ampak enostavno je mogla proizvodnja skoraj nemoteno teči. Vendar so hitro uspeli proizvodni proces stabilizirati in lani so že dosegli skoraj 18-odstotno rast produktivnosti. Veliko zaposlenih se še vedno vozi v Belo krajino. Bom celo tako si upam reči, da v začetnem našem mogoče pesimističnem scenariju, koliko delavcev bo odpadlo zaradi vožnje, se to dejansko toliko ni zgodilo. Kljub temu so zaposlili veliko Belokranjcev. Med 650 delavci, kolikor jih trenutno dela v poslovni enoti v Črnomlju, je namreč več kot polovica Belokranjcev. Je pa dejstvo, da tudi belokranjski bazen kot tak se počasi izčrpuje. Kakorkoli to mogoče kdaj zveni kontradiktorno, pa govorimo o veliki stopni brezposobnosti še vedno, je pa kdaj po drugi strani izredno težko najti tudi ustrezne kadre in ustrezne kandidate. Zaposlovali bodo tudi letos, a ne tako masovno kot v minulih nekaj letih, pravi Rosa. Zato, ker tudi smo v fazi, ko moramo sam proizvodni proces še bolj konsolidirati, optimirati in potem seveda zaposliti ljudi na tistih ključnih mestih, kjer v celotnem procesu nekako zadeva je mogoče šibkejša. Sicer pa so njihovi načrti veliki in optimistični. Načrti so, da se širimo, vstopamo tudi v kakšne druge segmente, še druge trge in partnerstva so se poglabljajo tudi z obstoječimi partnerji, tako da je pričakujem, da bo tudi v prihodnosti še izredno dosti dela tukaj v Beli krajini. Več o njihovih načrtih in zaposlovanju pa nocoj v Belokranjskem obzorniku.